Dobrodošli v novem vlogu. Dobrodošli v novem vlogu. Danes nas Sky pelje na izlet, na njegovo zelo priljubljeno destinacijo, ker je veliko vode, pa veliko palc. Nahajamo se v Gozdnem Martuljku, tukaj zadaj vidite Špikovo družino. Tako da imamo tudi cel čas zelo lepe razglede. Kaj več vam bomo pa sprot pokazali, pa povedali. Bo Sky pokazal. A veš, kje smo zdaj? Ja. Zelo težko, kaj je ful močen slab. Ful je vode. Aha. Kaj gremo pa zdaj naprej? Gremo do Ingo, ta hiter. Kaj pa je tam? Čaj. Čaj? Boš čaj pila? Ja. Ok. Kaj bo? Evo, Bučo, zdaj so pa na cesti. Se zdaj pa konc za srnega dela. Yes. Zdaj pa bravo. Čaj. Zdaj imamo pa še tiste 10 minut, klele gor. A? O šlo. Po lepi poti. Klele pa zdaj lepša pot, ja. Tako da, slab so videla, zdaj pa hitro na čaja, ne? Tudi dal taco? Ja, jaz bi tudi. Oh, hvala. No, mi smo prišli do Ingota, do koče pri Ingotu. Lahko bi nadaljevali do drugega slapa, ampak je pot zaprta, pa tudi mi imamo dost. Ena stvar, ko jo moramo povedati, je, da se nahajamo v Triglavskem narodnem parku, kar pomeni, da morate imeti kuške na vrvici, ne glede na to, ali je pašno območje ali ne. Tukaj, ko so pa kravce na paši, pa sploh morate paziti, da ni nepotrebnega lame. Kje imaš aport?
Kaj pa imaš? Spalca?